Ja, jaz mislim, da nekak, da so kratke zgodbe moja primarna forma pisanja, da sicer zmeraj pišem tudi kakšne druge stvari ali pa romane, ampak zato rabiš nekako več časa, dlje časa traja, pa rabiš več časa naenkrat, kratka zgodba je pa nekaj, kar nastaja sproti, ne. Zato pač, ne vem, potrebuješ mogoče par dni, da jo napišeš in jo potem pošljem na eno revijo in potem se začne nekako oblikovati nova zbirka, ne, tako bi rekla, sproti nastajajo, ne, s tebi, da bi se posebej s tem ukvarjala, ker z romanom pa moraš malo bolj, se mi zdi, načrtovati, pa zgodbe pa nekako združiš na koncu. Tematika bi rekla, da je nekako podobna, tako kot je v tem nobenem glasu, mislim, da gre za zgodbe, ki se nekako ukvarjajo z grozljivim, ker je to nekaj tudi, ker je meni blizu, ker sem obožujem grozljivke, jih pač ne morem snemati, jih pa lahko pišem, upam se približno. Ja, in potem se začne nekako oblikovati, ko vidiš, kam greš zgodbami oziroma kaj raziskuješ točno. Tako da tu je bila neka rdeča nit groza, ki nastopi recimo, ko se razlomi ta združeni realni fantazijski svet, kar pomeni tudi odraščanje, ne? Ampak ne pomeni nujno, da odrastemo. Pravzaprav ne vem, koliko je stara, nisem se niti s tem posebej ukvarjala, mogoče tu kakšni zgodbi omenjeno. Niti ne vem, če je to vedno ista deklica, ampak ne, to je pravzaprav nek glas, ki je pravzaprav moj tudi in se zlahka zato tudi poigravam z njim, ali pa raziskujem, ali pa nimam sploh problemov z uživljanjem. Bolj sem se mogoče ukvarjala pa strukturo zgodbe, pa da se deluje, pa z življanjem pa sploh ne.